Odkrivamo manj znane kotičke slovenskih občin, spoznavamo zanimive sogovornike, krajevno zgodovino, etnološko dediščino in naravne znamenitosti. Dobrodošli v oddaji Zlati ključi. Ingrid vsak teden v treh oddajah išče namige in zlate ključe, na katerih so uganke za gledalce. Tri oddaje, tri uganke, tri besede, ki tvorijo nagradno geslo. Tega pošljete na našo Facebook stran in tako sodelujete v nagradni igri. Če ste pustolovci po duši in iščete idejo za izlet ali oddih, se nam pridružite v odkrivanju Slovenije. Še vedno se nahajam na Jezerskem. Kot na mnogih slovenskih destinacijah se tudi tukaj zavezujejo k zelenemu in varnemu turizmu. Kar pomeni, da so prijazna destinacija za obiskovalce vseh starosti in širijo ekološko ozaveščenost. Našla sem že dva zlata ključa in tisti v prejšnji oddaji mi je namignil, naj najprej poiščem masovnjak. Živjo! Dobar dan. Tamle me je iz plezanja pregnala lakota, pa so me napotili, naj probam eno tradicionalno jest masovnjak. Ja, pravilno, lih tukaj bomo sedaj pripravili odličen masovnjak. Kaj pa to pravzaprav je? Ja, vse podrobnosti in o masovnjaku pa predlagam, da vam kar Milan pove. Masovnjak je tradicionalna jed, ki so jo delali že včasih v planinah, ko so pasli krave in pa ovce v planinah. So za malco kosilo večerjo skuhali kot ena močna ta jed, ki je zelo močna, kalorična in so lahko cel dan delali to. Je pa enostavna za pripravo in bi kar predlagal, da vam jo pokažem, kako se naredi, da boste lahko tudi kje druge poskusili narediti. Super, iz česa pa je sestavljen? Masovnjak je sestavljen samo za treh stvari. To je kisla smetana, ajdova moka in sol. Smetano bomo zavreli, posolili in dodali toliko ajdove moke, da bo začel masovnjak plesati. In zaradi tega se reče masovnjak, ker po jezersko se reče masov, je maslo. In smetana se bo spreminjala v maslo, moka bo popila vlago, in bo zaplesal in bo ratal kot en močnik. In to bomo poskusili. Odlično. Medtem ko gospod pripravlja masovnjak, pa bi jaz vas povprašala o ponudbi hrane v gostilni tukaj za nama. Ja, v gostilni pripravljamo domačo hrano in pa tudi nekaj mednarodnih jedi, tako da gostom radi ponudimo devjačino, jagančka, jezersko-slavčavske pasme, potem imamo telečjo obaro, tudi žganci, pečenice in pa seveda postrvi in pa še ostale jedi. Krasno. Komaj čakam, da probam še tale slavni masovnjak. No, masovnjak je pripravljen, poglejte, kako lepo pleše. Zdaj bomo ga pa dali v skledo in pokusili. To je pa nekaj božga, kar sem probala v zadnjem času, sploh tradicionalna slovenska jed. Zdaj bi pa šla še pogledat dol, ki ste omenili, da imate nekaj na vodi, vodne športe. Seveda. Odlično. To pa je eden lepših razgledov, kar sem jih kdaj videla. No, to pa je naše Planšarsko jezero. Bi mi lahko malo več povedal o tem jezeru? Ja, jezero so naredili v 60-ih letih, je sicer umetno. Če se posmete na kakšen od hribov in pogledate dol, je v obliki srca. Po zimi zelo radi po njem drsamo, ker naj veliko krat zamrzne. V poletnem času pa se lahko po njem vozite s čovnom, lovite ribe, poležavate ob jezeru. Za kopanje pa je malo mrzlo, tako da. Kdo vse pa vas obišče? Ja, obiskovalci so zelo različni. Ponavadi v jutranjih urah grejo tukaj mimo ljudje, ki hodijo v hribe. Potem ogromno kolesarjev pride po tukaj na obisk, kasneje motoristi, potem ljudje, ki
prehajajo iz slovenske Koroške, pa potem tukaj mimo in se ustavijo na kakšno kosilo. Seveda potem iz gora se po popoldanskem času vračajo s hribov, tako da imamo vedno dosti ljudi. Zdaj bi pa mogla poiskati moj naslednji namig. Predlagam, da se mu posvetiš pomolu. V redu. Ste našli? No, super. Filcanje. Torej, predlagam, da se pot nadaljuje kar tukaj ob jezeru naprej in ko boste prišli do kmetije, jaz mislim, da boste tam spoznali celotno zgodbo, kaj pomeni filcanje. Hvala lepa in nasvidenje. Nasvidenje. Pravdeni. Dobar dan. Dobar dan. Vas smem vprašati, kaj delate? Predem volno, ovčjo volno, ker je na Jezerskem veliko ovč in to me veseli delati. Pri Planšarskem jezeru pa sem dobila namig, naj grem filcat. Pa moram priznati, da kaj dost, razen tega, da je nekaj povezavi z volno, ne vem. Ja. Mi lahko prosim poveste, kaj filcanje je? Filcanje je pa en postopek, za katerega rabimo ovčjo volno. In moramo najprej ovco ostrišt, njeno volno oprat in potem, ko je volno oprana, jo skrtačimo. Skrtačimo jo lahko strojno ali pa včasih jo na navadne ročne krtače in iz krtačene volne dobimo eno tako kompreno ali pa en tak svalk in iz te skrtačene volne jaz lahko predem, tako da dobim nitko za pletenje ali pa filcam. To se pravi, filcanje bo čist drug postopek, ki pa zdaj le, kar jaz delam. Predemo na kovorat, mi rečemo na kovorat, lahko kolovrat, a ne, na kovorat, filcam pa na, lahko takole na mizi, v glavnem za filcanje rabimo mizo, podlago, potem pa odvisno, kaj želimo s filcati. Recimo, če želimo copate narediti, imamo drugačen kroj, za klobuk drugačen kroj. Lahko pa filcamo tudi žajfice. To jaz najraj pokažem, da ljudje vidijo, zakaj se gre. Ker je zdaj noter je žajfica in okrog je ta sfilcana ali spolstena volna. In za polstenje, za filcanje rabimo, to se pravi, skrtačeno volno, pa milnico ali pa pralni prašek in pa vročo vodo. Ker volna je tak material, da jo vroča voda spusti ali iz filca. To pomeni, da se tisti kaveljčki, ki so na vlaknih od volne, takole zahakljajo in spustena zadeva se ne da več podreti. In koliko časa pa recimo rabite, da naredite en tak copat? Naprej? Za copate se kar prštime, lahko da tudi 4-5 ur ali več. Zato so tudi polsteni izdelki filcani zelo dragi, ampak zelo topli. Bi rekla, glede na to, da so izvolne, ali? Ja, ja. Mi lahko morda pokažete, kako to poteka? Ja, komod. Tole žajfico sem zaviva v belo volno, zato ker bele volne imamo veliko, barvaste volne še ne barvamo sami, zato čeprav nismo Gorenci, smo Korošci, nismo Šparovna, ampak smo Šparovna, nismo Vohrna in bom jaz dava zato čist malo barvaste volnce in to kot kopreno, takole, tole, takole. Tole imam pa tukaj zato, da zdaj te barvaste volnce ostanejo tam, kamer sem jih povoživa in to zavijem na trdo, da se ne premikajo. Zdaj pa dam tlele noter vročo vodo. Vroča voda ni dobra za volno, še manj je pa dober, da bi jo žajfova, oziroma da bi zelo močno kopereš, štumfe ali pa volnene zadeve, da bi imel vročo vodo, pa velik žajfe, potem dobiš iz štumfe, samo še čist mehne štumfke, a ne? Tlele je pa to dobrodošlo, to se pravi volna, vroča voda in žajfica in zdaj jaz takole to
zmencam, da dobim iz žajfice ven bazo, to se pravi žajfico, tisto pralno sredstvo, ki bo to volno meni zdaj sfilcev ali spustil. Iz tega lahko narediš copate, lahko narediš klobuk. Včasih so delali ogromne plahte, blaga, a ne tako, da so naredili to filcasto plerino ali karkoli. Tako da ovčja volna je zelo pripravna za vse. Za pletenje, za kvačkanje in za filcanje. Lahko zmeri narediš izdelke. Gospod Mijo sem že vprašala po svojem naslednjem namigu in mi je rekla, da če želim dobiti namig, moram opraviti eno izmed teh dveh nalog in sem se odločila za predenje, ne? Predenje, ja. Tako, predenje. Ja. In zdaj bova to poskusle, jaz sama sem že probala poganjati kolovrat in mi ni najbolje uspelo, ja, tako da bo to nagaja. Naredila gospa Mija. Bom pa probala potegniti nitko, ne? Prav, ja. Odlično. Zdaj pa malo hitrej potegen, tako, ja. Še malo bolj. Še malo bolj. No, zdaj bo pa bolj bukle. Ja, no, kar v redu, zelo. Za prvič prav krasno, tako da lahko povem namig naprej. Ki pa je? Ta namig je pa Sveti Ožbolt. Predvidevam, da gre za neko cerkvico. Tako je. Kam pa moram iti? Ja, po dolin dol. Na drugo stran doline. Hvala za pomoč pri namigu. Upam, da bom naslednjič kaj boljš predla oziroma mi bo šlo kaj bolje. Pa tudi filcat bi se rada naučila. No, prav, kar prid. Najlepša hvala. Prosim. Pozdravljeni! Dan! Iščem cerkvico Svetega Ožbolta, pa predvidevam, da je to to? To je to, ja. Aha, super. Že pred nekaj 100 leti je tukaj na obrobju Ledeniškega jezera zraslo kar nekaj kmetij. Je bila tudi vaša ena izmed njih? Verjetno da, ja. Verjetno je to najstarej kmetija na Jezerskem, glede na to, da je cerkev stara po podatkah častitljivih skoraj 1000 let. In verjetno je tudi en del naše hiše podobne starosti. Wow, to pa kar dolga zgodovina. Kaj pa na kmetiji počnete danes? Vse sorte. Ukvarjamo se živinorejo, gozdarstvom, predelavo mleka, mlečne izdelke, mesne izdelke. Katere mlečne izdelke pa lahko kupimo pri vas? Trde sire, poltrde sire, jogurt, skuto. Kje pa lahko kupimo te izdelke? Imamo samo pa tukaj? Imamo klet noter, imamo ja, tukaj, drugač pa žena tudi obiskuje ene dve tržance v Kranj. Katero vrsto goveda pa imate? Naredimo pa avtohtono slovensko pasmo goveda, to se pravi cike. To so vzdržljive krave, skromne, majhne, primerne za ohribe. A, lejo, zdaj pa že gredo. Že prihajajo, spaše. No, micke, gremo. Zdaj grem pa pogledat še cerkvico. Ja, to pa le, pa bo žena kaj več povedala poje v dnje. Hvala, adio. Hvala, adio. O, Živja. Pozdravljena. Spodaj sem že govorila z vašim možem o vaši kmetiji, zdaj pa me zanima še kaj o tejle cerkvici. Tala cerkvica, ki se imenuje Stara cerkev Svetega Ožbolta, je res en biser jezerske doline in tudi to marsikdo jo začuti, ko pride pogleda tukaj osebno, posebno pa tisti, ki smo bili deležni svetega zakona tukaj sprejet, je pa še toliko lepš ta zgodba. Sama zgodovina te cerkvice je pa, da so včasih hodili s čovni do recimo do teh bogoslužij,
Tako da je mogla tudi za tiste čase res ena prijetna zgodba biti. Kaj pa je v notranjosti? Ja, v notranjosti vas bo pa kar povabiva, da mejhno bliži pogledate, so čudovite freske, prijeten oltarček, pa Marija Snežna, ki je tudi ena zgodba lahko, da si lahko priporučiš za kakšno skrito željo, kakšno srečo, da ti prinese, pa kor, ki tudi se lahko zapoje, pa tako naprej. Torej imate tukaj noter tudi maše? Tako, tudi. In to kolikrat na teden potem potekajo? Ne, ene štirikrat na leto. Aha, če je pa želja, jo pa tudi še dodatno župnik naredi. Tako da je sploh, kar se tega tiče, ni nobenih ovir. Tudi je večkrat bil že kakšen koncert. Novoletni koncerti so bili, tako da je bilo to kar precej obiskano. Pa seveda, tako kot sem rekla, je zelo, zelo prijetna zgodba, kadar se tukaj kdo poroči. To je pa res enkratna dogodivščina. Veste kaj, pa zdaj moram pa poiskati zlati ključ. Ja. Se skriva kje tukaj okrog. Ja, to ga bova pa z veselam. Bom pokazala, pa ga bova z veselam pogledale. Super, greva? Prav. No, evo, pa bova midve to vse pogledale. O, se imate tukaj, vas že čaka zlati ključ, evo. Krasno. Krasno, da vidimo, kaj prav. No. Jezersko je v Sloveniji in na tujih trgih prepoznana alpska destinacija. S ponudbo zelenega oziroma sonaravnega turizma se uvršča med 5 najbolj obiskanih gorskih občin v Sloveniji. Turistom ponuja paleto izvirnih doživljajskih produktov, ki izhajajo iz naravnih danosti, značilnosti kulturne krajine in kulturne dediščine ter gradijo na gostoljubnosti in pristnem stiku z domačini. Še zadnje vprašanje dolgujeva gledalcem. Kako pomanjševalno rečemo po dolgovatem svetu med hribi ali v gričevnati pokrajini? Bodi lepo, se vidiva čez teden dni. Greva zdaj še pogledat notranjost? Seveda. Na tej točki se zame vsaj za nekaj časa zaključuje pot po Jezerskem. V preteklih 3 oddajah smo lahko vsi ugotovili, da se sem splača priti za več dni. Če ste zamudili katero izmed njih, si jih lahko pogledate na naši Facebook strani Zlati ključi, kamor tudi pošljete geslo, s katerim lahko sodelujete v nagradni igri. Ne pozabite sodelovati, saj lahko prav vi osvojite nagrado v občini Jezersko. Se vidimo naslednji teden in nasvidenje.